Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dober večer, dobrodošli v večernih novicah na Novi 24 TV. Društvo Srebrna nit je ob pomoči somišljenikov danes v državni zbor vložilo zbrane podpise za zakon o evtanaziji. Pobudniki sicer zakonu pravijo zakon o dostojnem končanju življenja, a zakon sili zdravnike, da ubijajo pacijenta. Zakonu nasprotuje večina zdravniške stroke, očitno pa nima niti podpore ljudi, saj so pobudniki v 2 mesecih komaj zbrali nekaj več od zahtevanih 5000 podpisov. Žalostno je le, da bo ta izjemno škodljiv zakon trenutna koalicija najverjetneje podprla. Obe plati medalje je preveril naš novinar Janez Hočevar. V Sloveniji vsako leto umre okoli 20 tisoč oseb zaradi kronično neozdravljivih bolezni, od tega 6 tisoč zaradi raka. V parlamentarni postopek gre s 5505 overjenimi podpisi, ki so jih zbirali med 24. aprilom in 22. junijem letos, predlog zakona o pomoči pri prostovoljnem končanju življenja, ki ga promovira društvo Srebrna nit. Mi pričakujemo, da koalicija ve, da ta zakon podpira ogromna večina državljank in državljanov, ker je tisti, ki rešuje problem, ki nastopi ob koncu življenja in konec življenja doživi vsakdo. Skratka, tu gre za problem prav vsakogar in koalicija se zaveda, da tak zakon lahko pomaga vsem in verjamem, da bodo našli moč in voljo, da podprejo ta zakon. Predlog zakona podpira tudi predsednica republike. Ostro pa mu nasprotujejo v obeh opozicijskih strankah, Zdravniški zbornici Slovenije, Komisiji za medicinsko etiko, kakor tudi v Komisiji za pravičnost in mir pri Slovenski škofovski konferenci. Zakonu nasprotuje del zdravniške stroke. V kolikšnem deležu ta del pomeni del celotnega telesa zdravniške stroke, ne vemo, ker to vrstnih anket ni. Je pa res, da ta del, ki nasprotuje, drži v rokah vodstva vseh zdravniških organizacij in da je tisti, ki je glasen. Absolutno lahko trdim, vse kar sem se pogovarjal s kolegi, da velika večina, mislim, da ne pretiravam, 90% slovenskih zdravnikov nasprotuje evtanaziji, tako da ta argument ne drži. Zdravniške organizacije samo posnemamo to, kar je večinsko mišljenje slovenskih zdravnikov. A kaj gre omenjenemu predlogu zakona o pomoči pri prostovoljnem končanju življenja očitati? Kot prvo je to, da ni dovolj varovalk, da bi lahko zaščitili tiste, ki niso sposobni odločati o končanju svojega življenja. To so psihiatrični bolniki, to so otroci, to so osebe, ki začasno niso pravilno sposobne. In drugo, kar je ta zakon dejansko določa usmrtitve na različne načine, ki niso povsem sprejemljive s strani zdravniške stroke. Nesprejemljivo je tudi, da postaja življenje ekonomska kategorija, saj kronični bolnik ne sme biti breme. Zato bi morda bilo bolje sistemsko urediti paliativno oskrbo, na kar številni ministrstvo za zdravje opozarjajo že dolgo. Paliativa je pri nas po voji. Žal, premalo paliative se dogaja in zato se še dogajajo tragične zadeve, ljudje trpijo, vendar dan danes imamo na voljo dovolj sredstev, da lajšamo tako fizično kot psihično trpljenje. Prostovoljno končanje življenja poznajo tudi drugod, vtisi pa niso zmeraj pozitivni. Demokratične države, kot je Kanada, država Beneluxa, ki imajo še bistveno bolj dodelano zakonodajo, ugotavljajo, da se kršitve dogajajo. So podatki, statistični podatki zelo jasno povedo, da tudi do 1/3 usmrtitev nastane, pride do njih brez soglasja, zavestnega soglasja bolnikov. Zdravniške organizacije naj ne bi želele prevzemati odgovornosti. Zakaj jih to ne moti? Ne moti jih, ker v tem ilegalnem stanju so oni tisti, ki imajo v rokah škarje in platno. In dokler je tako, jih to stanje ne moti. Naš zakon pa daje škarje in platno v roke pacijentom. Ko pa pogledamo, kaj te zlorabe so, ugotovimo, da je to beseda s prazno vsebino. To je strašenje malih otrok kot z bobavom. Zlorab ni. Gre za to, da
Zdravnik nikakor ne more biti tisti, ki nasilno konča življenje, če je njegovo poslanstvo ohranjeno življenja. In to nas zavezuje že več kot 2000 let Hipokratova prisega. Zdravniki nočejo biti rabli, meni Poredoš, predlagatelji zakona, ki je napisan tako, da je zdravnik vključen v vse faze procesa evtanazije, pa naj si najdejo nekoga, ki bo opravljal nasilno prekinitev življenja. Zdravniki seveda nimamo možnosti, veliko možnosti vplivanja na zakonodajo, pač pa lahko uveljavljamo govor vesti. Poleg tega pa je javnost treba opozarjati na to, kaj je prva naloga medicinske stroke, to pa je pravica do življenja za vsakogar. Vodstvo Radio Televizije Slovenija in Sindikat delavcev Radio Difuzije Slovenije sta minuli četrtek sklenila kolektivni dogovor, tako so v sporočilu za javnost zapisali na RTV. Dogovor, ki med drugim predvideva pogodbeno kazen delodajalcu v višini 3 do 5 bruto plač, je tako sklenjen z enim od sindikatov na RTV. Dogovor za javni zavod in njegove zaposlene predstavlja pomemben dosežek v socialnem dialogu, so zapisali. Pričujoči dokument je rezultat 2 let intenzivnega socialnega dialoga, ki se je deloma realiziral z aneksom številka 14 k kolektivni pogodbi javnega zavoda, zaključil pa z realizacijo kolektivnega dogovora. Dogovor po mnenju vodstva RTV ne ščiti določenega posameznika, pač pa vse zaposlene v zavodu, saj dogovor, ukolikor ga podpiše reprezentativni sindikat, velja za vse zaposlene na RTV. Dogovor je podpisan z odhajajočim vodstvom, a velja tudi za novo vodstvo. Podpisan je z enim od sindikatov, ki v zadnjih 2 letih ni stavkal. Poslanci so uradno začeli parlamentarne počitnice, vendar so danes po pričakovanjih končali izredno sejo, ki so jo začeli v četrtek. Obravnavali so tudi vladno novelo zakona o dolgotrajni oskrbi, ki bo po ocenah socialistov na oblasti potreboval 960 milijonov evrov letno. Od tega bo državni proračun prispeval le 190 milijonov evrov, preostali del pa boste plačali državljani z novim 2-odstotnim davkom na plače. Opozicija predlogu nasprotuje, vladajoči pa trdijo, da je obremenitev ljudi nujna. Seveda tik pred dopusti, da bo do septembra že vse pozabljeno. Zakon o dolgotrajni oskrbi končuje parlamentarno pot. Potem, ko ga je sprejela pretekla vlada in bi se moral že uporabljati, so ga trenutni vladajoči zamrznili za 1 leto. Le zato, da bi lahko rekli, da so dolgotrajno oskrbo uredili levičari. Ter sploh prvič v zgodovini to počne na izvedljiv način. Maljevac je nato predstavil, kaj vse novega prinaša novela zakona, ki jo je pripravila Golobova vlada. Nič čudnega ni, da so ministrove besede laži. Na laž ga je postavil Zvonko Černač. Po novem pa boste stanovalci in stanovalke na boljšem tudi finančno, saj bo novi zakon razen nastanitvega pokril celoten strošek oskrbe. Ministr pravi, da bodo oskrbovanci v domovih za starejše plačevali samo hotelski del storitev, vendar to ni nič novega, to določa že veljavni zakon. In kaj je novega v vladni noveli? Vsebinsko. Več kot očitno, popolnoma nič, razen novih obremenitev za ljudi. Ki v osnovnih usmeritvah predstavlja copy-paste veljavnega zakona, ki je bil sprejet v mandatu prejšnje vlade. Celo členi z osnovnimi usmeritvami so identični. Samo nekaj primerov. Pravice iz dolgotrajne oskrbe ureja 10. člen veljavnega in 10. člen novega zakona. Pravice so iste. Tudi tista glede denarnega prejemka, o kateri je govoril minister, da se uvaja na novo. Torej zakon, ki ga je sprejela vlada pod vodstvom SDS, se ne spreminja v ničemer. Kaj so vladajoči torej tuhtali? Dobro leto dni. Kako vas oropati seveda? Nekaj je vseeno novega, nov davek na plače. Vzpostavljamo tudi novo solidarnostno blagajno, v katero bomo vsi prispevali, da bo za vse, ki potrebujejo pomoč, poskrbljeno. To je seveda popoln rob državljanov. Predlog zakona Janševe vlade ne vsebuje nikakršnih dodatnih obremenitev plač. Socialisti pa so začutili, da lahko na plečih onemoglih in starejših še malo zaslužijo. Vsem tem boste vsako leto iz njihovih žepov pobrali dodatnih 620 milijonov evrov. Pri povprečni plači to pomeni 520 evrov letno na zaposlenega. Vkolikor bi lani delo nadaljevala prejšnja vlada, bi se zakon izvajal že več kot pol leta, upravičenci bi že uživali pravice dolgotrajne oskrbe, za katere jim ne bi bilo potrebno plačevati nobenega novega davka, njihovi žepi, torej ne bi bili siromašnejši za 620 milijonov evrov letno.
In to še ni vse. Medtem ko je osnovni zakon storitve dodeljeval enako vsem, novi, levi zakon določene storitve obravnava kot samoplačniške. Torej, uvedli bodo nov davek, pa še ta ne bo dovolj za njihove apetite. Zakon uvaja doplačilo za posamezne storitve v višini 10 oziroma 20%. Tega veljavni zakon ne pozna. Dejstvo, zakon bi moral veljati že pol leta. Novega davka ne bi bilo. 24. aprila so ljudje odločili in nato še enkrat na referendumu, da hočejo biti dodatno obdavčeni in da nočejo dolgotrajne oskrbe. Ta zakon o dolgotrajni oskrbi bi se torej moral začeti uporabljati s 1. januarjem letos, pred dobrega pol leta, in bi se tudi začel uporabljati, vkolikor bi vlado še naprej vodila Slovenska demokratska stranka. Vladajoča koalicija bo zakon, ki ga je zakonodajno-pravna služba raztrgala na 40 straneh, seveda nekritično potrdila. Briga njih, če je zakon protiustaven. Hočejo le lovorike, da so oni tisti, ki so zagotovili dolgotrajno oskrbo. Za nov davek pa upajo, da boste volivci čez poletje nanj pozabili. Ko vas bodo leta 2025 prijeli za denarnice, pa bo na voljo že nov obraz, saj Roberta Goloba ne bo volil nihče več. Predsednica Evropske komisije Ursula von der Leyen je danes obsodila ruski odstop od mednarodnega sporazuma o izvozu žita prek Črnega morja in dejanje ruskih oblasti označila za cinično. Nemčija je medtem Moskvo pozvala naj ponovno pristopi k sporazumu ter skupaj z Veliko Britanijo opozorila, da z odstopom ogroža svetovno prehransko varnost. Turški predsednik Recep Tayyip Erdogan pa pričakuje, da bo Rusija dogovor slej ko prej spet sklenila, a ji bo potrebno pri kakšni zahtevi popustiti. Zaradi monsunskega deževja so mnoge reke v Južni Koreji prestopile svoje bregove, sprožilo pa se je tudi več zemeljskih plazov. Oblasti ocenjujejo, da je zaradi naliva v življenje izgubilo okrog 40 ljudi, vsaj 9 oseb pa je bilo v ponedeljek še vedno pogrešanih. Najhuje prizadeta mesta si je ogledal tudi južnokorejski predsednik Yoon Suk-yeol. Trenutne razmere moramo vzeti resno in uporabiti vsa razpoložljiva sredstva, vključno z vojsko in policijo. Pozivam predvsem k temu, da si na samem kraju dogodka z vsemi močmi prizadevamo, da bi hitro izvedli reševalne akcije. Reševalci so povedali, da so največ smrtnih žrtev terjali zemeljski plazovi, ki so v provinci Severni Gyeongsang pod seboj pokopali več hiš, nekaj oseb pa so odnesle narasle reke. Okrog 110 km južno od Seula je voda poplavila predor, v katerem je po trenutnih podatkih obtičalo 16 vozil, vključno z avtobusom. Čeprav so deževna obdobja v tem letnem času na območju Južne Koreje nekaj običajnega, je predsednik Yoon Suk-yeol za tragedijo okrivil tudi podnebne spremembe. Tovrstni ekstremni vremenski dogodki bodo postali nekaj običajnega. Sprijazniti se moramo s podnebnimi spremembami in se z njimi spopasti. Idejo, da je ekstremno vreme povezano s podnebnimi spremembami anomalija, ki se ji ni možno izogniti, je treba povsem spremeniti. Ker vremenoslovci pričakujejo, da bo v mnogih delih Južne Koreje deževalo vse do srede, prebivalce pozivajo, naj ostanejo doma. Čeprav je država na poplave običajno dobro pripravljena, strokovnjaki opozarjajo, da je deževno obdobje letos in lani seboj prineslo neobičajno velike količine padavin. Cene nafte so se danes znižale, po rasti v minulem tednu so za streznitev poskrbeli podatki o gospodarski rasti Kitajske, ki sicer že nekaj časa povzroča skrbi na trgih surovin. Za 159-literski sod severnomorske nafte Brent za dobavo septembra je bilo treba zjutraj po evropskem času odšteti 79,10 dolarja, kar je 77 centov manj kot ob koncu trgovanja v petek. Zahodno-teksaška lahka nafta, ki bo dobavljena na avgusta, se je pocenila za 74 centov na 74,68 dolarja. Kitajsko bruto domači proizvod se je v drugem četrtletju na letni ravni zvišal za 6,3%, kar je manj, kot je bilo pričakovano. Drugo največje gospodarstvo na svetu, ki je hkrati največji svetovni porabnik energije, sicer že dlje časa slabša vzdušje na trgih surovin. Na drugi strani cene nafte podpira šibkejši dolar, ob nižjem tečaju ameriške
ameriške valute se namreč krepi povpraševanje po nafti, s katero se trguje v dolarjih. Nafta se torej ceni po vsem svetu, le v Sloveniji cene energentov letijo v nebo. Vlada Roberta Goloba se je namreč odločila, da državljane obere do zadnjega beliča. Tako imamo rekordno visoke trošarine, prav tako pa so nazaj uvedli vse okoljske dajatve na energente. Neurje s točo, ki je v četrtek prizadelo območje od Mirne na Dolenjskem do Krškega v Posavju, je poškodovalo kmetijske pridelke na okoli 1350 hektarjih površin, tako kažejo prve ocene Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije. Ponekod je škoda tudi do 100-odstotna. Stanje na terenu je slabše, kot smo sprva ocenjevali, je dejal predsednik Brežiške območne enote KGZS Boris Orešek. Po hudi ujmi s točo, ki je pustošila po Sloveniji, so pristojne službe Kmetijsko-gozdarske zbornice že pripravile prve ocene škode. Hudo se zdi, da je bilo tudi v Posavju, kjer takšne ujme ne pomnijo. Težko je za kmete in za vse prebivalce tega področja je zelo težko. Tudi vsi, ki ste se prepeljali iz Krškega gor, ste videli, če ne drugega, pri vsaki hiši en kup zdrobljene opeke. Ob tako hudih vremenskih pojavih bo pomoč države nujna. Vendar pa mislimo, da je ob večjih teh pojavnosti, pa kar nas bo še verjetno v sredo, četrtek še nekaj doletel, bo po vsej verjetnosti potrebno tudi na kmetijskem delu, da bo na pomoč pristopila država. Kmetje, vinari in sadjari so seveda tovrstnih ujm že vajeni. Za varnost svojega pridelka so večinoma poskrbeli, a toča je bila tako huda, da je zaščito marsikje prebilo. Da so protitočni sistemi sicer zdržali, večinoma vendar imajo strašanske poškodbe in bo potrebna sanacija, ker so enostavno se potrgale vezi, ponekod mreže, ponekod je pa tudi kakšne stebre polomilo. Škoda gre v desetine milijonov evrov in prizadetih je na stotine hektarov kmetijskih površin. Nepokritih nasadov jablane je prizadetih okrog 10 hektarjev, 3 hektarje hruške, 3 hektarje breskve, 10 hektarjev oreha in leske v nekje oceni med 30 in 100% poškodovanosti. Sledi vinska trta na območju 200 hektarjev površine v oceni poškodovanosti med 30 in 100%. In tako naprej in naprej. Koruza, pšenica, drevesa. In to so bili podatki samo za občino Brežice. Škoda tudi ni enkratna, ker je poškodovanega ogromno drevja. Škoda ni samo to, da ne bo pridelka, ne? Škoda je večplastna. Poškodovane so trte kot rastline, tudi jablane, les. In ta škoda se bo odražala še drugo leto. In seveda, to škodo se tudi ne da zavarovati. Zavaruješ lahko samo to osnovno. Ne? Država, ki zadnje leto popolnoma zanemarja kmetijstvo, tu ne sme stati križem rok. Ogroženo je namreč še tisto malo pridelave lastne hrane, ki jo v Sloveniji imamo. Mi vsekakor pričakujemo zaradi vseh teh ponavljajočih se neurje od države, da bi sprejela neke interventne ukrepe, predvsem pa, da bi tudi se sistemsko za naprej te stvari uredile. Kmetje bodo škodo ocenili v tednu dni, če seveda ne bo še kakšnih hujših ujm. Škoda gre že sedaj v milijone evrov, poškodovani pa so tudi gospodarski objekti in delovni stroji. Kmetje, sadjari in vinogradniki pričakujejo interventni zakon. Upajmo le, da bo tokrat sicer brezbrižna vlada prisluhnila njihovim upravičenim zahtevam. Jutri bo večinoma sončno in vroče, popoldne ali zvečer lahko nastane kakšna vročinska nevihta. V sredo dopoldne bo še sončno, vroče in soparno. V noči na četrtek bodo nastale hude poletne nevihte. Vremensko napoved si boste lahko ogledali po kratkih oglasih. Jutri bo sončno in vroče, popoldne in zvečer bodo možne nevihte. Ponekod bo pihal vzhodni veter, na Primorskem šibka burja. Najnižje jutranje temperature bodo od 16 do 22, najvišje dnevne pa od 30 do 35 stopinj Celzija. V sredo bo deloma sončno, sredi dneva in popoldne bodo nevihte od severa zajele večji del Slovenije in se nadaljevale v noč. V četrtek bo spremenljivo oblačno, s krajevnimi plohami in nevihtami vročina bo popustila. Nad zahodno in južno Evropo je šibko območje visokega zračnega tlaka.
Nizka vremenska fronta bo v noči na torek dosegla Alpe, zahodnikom pa v višinah k nam še naprej priteka dokaj topel zrak. Dobrodošli nazaj v novicah. Zaključujemo v Nemčiji, kjer prav tako beležijo staranje prebivalstva. Ker so nakupovalni centri od nekaterih vasi oddaljeni tudi več kilometrov, je začel v deželi Hessen delovati prav poseben avtobus. Gre za mobilno trgovino, ki starejšim ponuja trgovske izdelke bližje domu. Tudi v Nemčiji se prebivalstvo na podeželju počasi stara, ker so nekatere vasi od nakupovalnih središč oddaljene več kilometrov in ker manjše trgovine zapirajo svoja vrata, je v zvezni deželi Hessen začel obratovati prav poseben avtobus. Gre za mobilno trgovino, ki vasi običajno obišče enkrat na teden. Vesela sem, da avtobus vozi tudi sem. Včasih smo tu imeli trgovino, toda žal je zdaj zaprta, saj bil lastnik prestar. Vesela sem, da obstaja ta storitev in da lahko tu hitro opravim nakup. Vožnje z avtomobilom mi več ne ustreza, saj sem stara 85 let. 18 metrov dolgo vozilo, ki je na cesti od ponedeljka do sobote, na svoji 600 km dolgi poti trenutno obišče 23 različnih vasi. Kupcem je med uro in pol dolgimi postanki v mobilni trgovinici na voljo več kot 950 izdelkov. Zaposleni pred avtobus postavijo police s sadjem in zelenjavo, znotraj vozila pa strankam ponujajo celo tobačne izdelke in časopise. Zahvaljujoč naši lokaciji smo našo ponudbo razširili. Vedno imamo izdelke vseh vrst. Ponudba ni tako raznolika kot v supermarketih, vendar se osredotočamo na regionalne izdelke. Pilotni projekt je nastal v sodelovanju z nemško verigo supermarketov Rewe, ki velja za enega največjih trgovcev s hrano in z nemškim železniškim operaterjem Deutsche Bahn. Vprašanje je, kako podpreti razvoj podeželja, kako ohraniti kakovost življenja v vaseh in njihovi okolici v okviru storitev, ki so v splošnem interesu. Pogovarjali smo se tudi o možnosti vzpostavitve zbirnega mesta ali avtobusa Rewe. Tako smo se odločili za avtobus, ki za prebivalce predstavlja nujno storitev, saj vse več ljudi zapušča podeželje in njegovo okolico. Projektni partneri se bodo glede morebitne širitve storitev predvidoma odločili marca 2025. Čeprav zaenkrat še ni jasno, ali bo avtobus s časoma postal profitabilen, pa so prebivalci podeželja s ponudbo zadovoljni. Mobilna trgovina jim ne ponuja le priložnosti, da opravijo svoj tedenski nakup. Vaščani se ob vozilu ustavijo tudi zato, da bi se družili in klepetali. Spoštovane gledalke in gledalci, hvala za vašo pozornost, hvala, ker spremljate našo televizijo. Za vse, ki obvestila prejšnji teden niste slišali, z današnjim dnem začenjamo z poletnim programom. To pomeni, da bodo vsak dan nove novice, novih večernih oddaj pa ne bo. Si boste pa lahko zato ogledali ponovitve najboljših oddaj pretekle sezone. Lahko noč.